Naravne danosti, ki jih v Velenju imamo, so mnogi obiskovalci iz Slovenije in sveta prepoznali kot dodano vrednost mladega modernističnega mesta. Velenjska plaža je do današnjega dne privabila 260 tisoč obiskovalcev in osvojila prvo mesto v kategoriji naravna kopališča. Smo med najlepšimi mesti v Sloveniji in imamo zgodovino, na katero smo ponosni. In prav ta zgodovina pomeni turizem. Z razvojem kolesarskih poti, številnimi kulturnimi, športnimi in festivalnimi dogodki Velenje kliče po novih turistih in nazaj vabi tiste, ki so Velenje že obiskali. Za Velenje kot pomembno turistično destinacijo se bomo trudili tudi v bodoče.